wat wimbrom quali bit, vi wat wimbra quali bit, semper sint in flore, semper sint in flore. Spoštovane obiskovalke, spoštovani obiskovalci, danes bomo simbolično položili temeljni kamen za gradnjo težko pričakovane nove veterinarske fakultete Univerze v Ljubljani. Gre za enega od treh, poleg medicinske fakultete Univerze v Ljubljani in infekcijske klinike Univerzitetnega kliničnega centra Ljubljana, največjih investicijskih projektov v državi v daljšem obdobju, sofinanciranih iz proračuna in evropskih sredstev. Objekt bo razdeljen na dve medsebojno povezani stavbi. Višja stavba v petih nadstropjih bo namenjena prostorom za pedagoško dejavnost in inštitutom, medtem ko bo nižja stavba v dveh nadstropjih namenjena prostorom klinik. Novogradnja bo omogočala izvedbo pedagoških, raziskovalnih in kliničnih procesov na najvišji ravni. Projekt v vrednosti 76 milijonov evrov sofinancirata Evropska unija v okviru načrta za okrevanje in odpornost. Gradnja bo končana predvidoma v drugem četrtletju leta 2025. Temeljni kamen bodo danes simbolično položili minister za visoko šolstvo, znanost in inovacije dr. Igor Papič, rektor Univerze v Ljubljani profesor dr. Gregor Majdič, dekanja veterinarske fakultete Univerze v Ljubljani izredna profesorica dr. Breda Jakovec-Strajn, vodja predstavništva Evropske komisije v Sloveniji, doktorica Jerneja Jukjerše in direktor Urada Republike Slovenije za okrevanje in odpornost, magister Josip Mihalic. K besedi vabim gospoda rektorja Univerze v Ljubljani, profesorja doktorja Gregorja Majdiča. Spoštovani gospod minister, spoštovana predstavnica Evropske komisije, direktor Urada za okrevanje in odpornost, dekanja, gostje in gosti, kolegice in kolegi, prijateljice in prijatelji. V zadnjih letih veliko govorimo o konceptu enega zdravja, ki zajema zdravje ljudi, živali in okolja. Strokovnjaki z tega področja vemo že dolgo, da je to prepleteno in da strokovnjaki morajo sodelovati, v javnosti pa se več o tem konceptu govori v zadnjih letih in veterinarska stroka tukaj igra izjemno pomembno vlogo. Ne nazadnje bolezen COVID nam je pokazala to povezanost, saj je tudi virus COVID-a preskočil iz živali na ljudi in v prihodnjih letih se nam lahko zgodi kaj podobnega z vdiranjem v prej nedotaknjene ekosisteme. Vendar pa veterinarska stroka ni le veterinarska medicina, ni le zdravljenje hišnih ljubljenčkov, kot si marsikdo v splošni javnosti naivno predstavlja. Zelo pomemben del veterinarske stroke je skrb za varno hrano, saj veterinarska stroka skrbi za to, da so živila, meso, pa tudi druga, mleko, mlečni izdelki, med in podobno, ki jih kupite ali kupimo v trgovskih centrih in pridejo na naše mize varni in zdravi za užitje. To pa lahko veterinarska stroka počne le v sodobnih laboratorijih, ki omogočajo normalno delo, zato sem izjemno vesel, da smo se danes zbrali tukaj, da začnemo simbolično za gradnjo nove veterinarske fakultete. Prostori veterinarske fakultete so večinoma zelo stari, nekaj jih vidite na naši desni, izvirajo še iz predvojnih časov. Del prostorov je bil zgrajen v 60-ih letih in so potresno izjemno nevarni. Zato me izjemno veseli, da bo v dveh letih na tem mestu zdrala nova sodobna veterinarska fakulteta, ki bo omogočala sodobno delo, tako raziskovalno, strokovno in seveda, kar je osnovno poslanstvo univerze, pedagoško delo. Vsem, ki so sodelovali pri tem projektu, se iskreno zahvaljujem in verjamem, da bo investicija tako Evropske unije kot države v prihodnjih letih in desetletjih pokazala, da je bila upravičena z dobrim delovanjem veterinarske stroke, skrbjo za zdravje celotnega ekosistema, okolja, ljudi in živali. Hvala lepa. Hvala, gospod rektor. K besedi vabim gospod dekanjo Veterinarske fakultete Univerze v Ljubljani, izredno profesorico doktorico Bredo Jakovec-Strajn. Spoštovane in spoštovani, cenjeni gostje, drage sodelavke in sodelavci, drage študentke in študenti. Težko najdem danes besede, s
katerimi bi lahko v imenu zaposlenih in študentov veterinarske fakultete izrazila veliko zadovoljstvo in obenem hvaležnost ob današnjem dogodku. Veterinarstvo je imelo in vedno bo imelo eno samo poslanstvo. Skrb za dobrobit živali in skrb za njihovo zdravje. Tako malih kot velikih. S tem pa posledično skrb tudi za zdravje ljudi in pa za okolje. Z novimi prostori veterinarske fakultete bomo pridobili primerne prostore za izobraževanje naših študentov. Pridobili bomo tudi klinike in laboratorije za njihovo praktično usposabljanje. Obenem bomo lahko lastnikom živali nudili še boljše usluge glede zdravljenja njihovih živali. In seveda bomo lahko na najvišjem strokovnem nivoju še naprej opravljali naloge Nacionalnega veterinarskega inštituta. Danes tega dogodka ne bi bilo, če ne bi bil moj predhodnik, prejšnji dekan, profesor Andrej Kirbiš, izredno entuzijastičen in začel s tem projektom. Na tem mestu se mu zahvaljujem in zahvaljujem se vsem, ki ste podprli to idejo. Iskreno se veselimo dela v novih prostorih. Najlepša hvala. Hvala, gospa dekanja. K mikrofonu vabim gospoda magistra Josipa Mihalice, direktorja Urada Republike Slovenije za okrevanje in odpornost. Spoštovani, pozdravljeni tudi v mojem in v imenu Urada Republike Slovenije za okrevanje in odpornost. Leto 2023 je leto pomembnih mejnikov v izvajanju načrta za okrevanje in odpornost. Spomladi smo prejeli prvo izplačilo prvega zahtevka za plačilo sredstev iz bruseljske blagajne. Poleti smo oddali spremembo načrta in jo realizirali. V jeseni pa smo oddali drugi zahtevek za plačilo in ob koncu tega leta pričakujemo, da bo Evropska komisija izplačala preko 500 milijonov evrov sredstev. Zelo nas veseli, da lahko konkretne rezultate izvajanja načrta za okrevanje in odpornost vidimo tudi v praksi. Nedavno so bila zaključena dela na železniški postaji v Domžalah. Potem dokončana dela na desnem tiru železniške povezave med Borovnico in pa Brezovico. Zaključeni so tudi nekateri projekti z področja javnih najemnih stanovanj. V vsakem primeru pa v tretjem letu izvajanja načrta za okrevanje in odpornost pričakujemo bistveno intenziteto del. Današnje polaganje temeljnega kamna veterinarske fakultete, za katero je namenjenih okoli 49 milijonov evrov iz mehanizma za okrevanje in odpornost, je pomemben mejnik v okviru celovitega ukrepa ozelenitve izobraževalne infrastrukture v Sloveniji. Za ta namen je skupaj na voljo 113 milijonov evrov. Zelenim ciljem pa so zapisane tudi druge naložbe načrta za okrevanje in odpornost. Kar 49% vseh načrtovanih naložb v okviru načrta je zavezanih k zelenim ciljem. Veterinarski fakulteti v Ljubljani želim, da bi gradnja potekala v skladu z načrtom in da bi se študenti, profesori in drugi zaposleni v novih prostorih dobro počutili in prispevali k prenosu znanja, razvoju in raziskavam na področju veterinarske znanosti. Hvala. Hvala, gospod magister Mihalic. K besedi vabim gospod doktorico Jernejo Jukirše, vodjo predstavništva Evropske komisije v Sloveniji. Hvala lepa, spoštovani minister, spoštovani rektor, spoštovane dekanje, spoštovani direktor Urada za okrevanje in odpornost, cenjeni gostje. V izredno čast mi je, da se lahko danes tukaj in vas pozdravim v imenu Evropske komisije na tem zelo pomembnem dogodku. Prenovljen načrt za okrevanje in odpornost Slovenije je težak kar 2,7 milijarde evrov in, kot je direktor že povedal, kar polovica gre za zelene cilje. Ena od komponent tega načrta je
krepitev kompetenc za zeleni in digitalni prehod. Zakaj? Prav izobraževanje, znanje in veščine so v osrčju prednostnih nalog Evropske komisije. Letošnje leto je Evropska komisija označila tudi kot Evropsko leto spretnosti, da bi pomagali Evropi, državam članicam pridobiti zelene in digitalne kompetence prepotrebne za prihodnost. Zelo pomemben del te komponente za krepitev kompetenc je gotovo naložba v ozelenitev izobraževalne infrastrukture v Sloveniji in kot smo že slišali, skoraj 50 milijonov od 113 milijonov gre ravno za gradnjo nove veterinarske fakultete. In ko že govorimo o veterini in gospode Kanja je omenila dobrobit živali, naj vas samo spomnim, da je ravno prejšnji teden Evropska komisija predstavila, bom rekla, kar zelo revolucionarno reformo, v bistvu predlog reforme pravil EU o dobrobiti živalih, eno največjih v 20 letih. Stroka bo gotovo to pogledala v detajle. Če pa se vrnem k NOO, drugi zelo pomemben del te naše komponente za krepitev kompetenc pa sta prenova učnih načrtov ter krepitev veščin učiteljev za zeleni in digitalnih prehod. In tudi tukaj imamo na voljo kar 110 milijonov evrov. Je pa res, da je ustrezna infrastruktura predpogoj za kakovostno izobraževanje. Če pa zaključim s pohvalo. NOO Slovenije vključuje poleg 48 naložb tudi 34 reform. In zelo sem ponosna, da je ena od teh reform bila letos poleti že sprejeta in to je strategija za ozelenitev javne izobraževalne raziskovalne infrastrukture v Sloveniji do leta 2030 in prav ta reforma je pomemben delček v tem zelo težkem plačilu, skoraj okrog pol milijarde evrov, ki ga pričakujemo še konec tega leta. In ravno ta reforma zastavlja celovit srednjeročni okvir naložb v javno izobraževalno raziskovalno infrastrukturo iz različnih virov, ne le iz NOO. In na komisiji verjamemo, da bo v prihodnosti slovenski izobraževalni sistem podajal prava znanja v sodobnem okolju in to tudi na podlagi uspešno realiziranega načrta za okrevanje odpornost. Tako Univerzi v Ljubljani ter ministrstvu, tudi fakulteti, želim veliko sreče, zelo uspešno in hitro gradnjo, za katero pa verjamem, da bo zagotovo dokončana v roku, se pravi maksimalno do sredina leta 2026. Hvala lepa. Hvala, gospa doktorica Jerneja Jukirše. Za besedo prosim gospoda ministra za visoko šolstvo, znanost in inovacije, doktorja Igorja Papiča. Hvala lepa za besedo, spoštovani rektor, dekanja, visoki gostje, kolegice in kolegi, študentke in študenti. Res sem izredno vesel, da smo danes tukaj, da na nek simbolični način obeležimo, jaz bom rekel, drugo stopnjo izgradnje fakultete, kot vidimo za nami, imamo že dobre interne temelje postavljene. Ta projekt seveda poznam že precej časa. Nekje sem zasledil, da so se priprave začele leta 2013, se pravi pred 10 leti. Osebno se spomnim, da je kolega, bivši dekan, profesor Kirbiš, mislim, da na začetku mojega mandata, ko sem bil na univerzi, prišel k meni enkrat konec leta 2017. Takrat so bili vsi načrti že pripravljeni. Gradbeni del in seveda pogovarjala sva se predvsem, kdaj vložiti gradbeno dovoljenje, zahtevek za gradbeno dovoljenje, ker vemo, da ko je gradbeno dovoljenje izdano, se potem teče v neki roki in seveda, če ne zagotoviš pravočasno financiranja, se tukaj pojavlja dodatne težave. Torej, po 10 letih sem izredno vesel, da smo prišli do te stopnje, da dejansko začenjamo z izgradnjo veterinarske fakultete, stavbe veterinarske fakultete. O pomenu veterine za slovensko družbo sta že spregovorila rektor in pa dekanja fakultete. Dovolite mi, da omenim še nekatere druge investicije, konkretno Univerze v Ljubljani. Pred gradbenim dovoljenjem, izdajo gradbenega dovoljenja sta tudi fakulteta za strojništvo, fakulteta za farmacijo,
Gre za različne vere financiranja, tako od NO sredstev, se pravi načrta za odpornost in okrevanje, do kohezijskih sredstev in pa deloma tudi sredstva, ki so namenjena za razvoj infrastrukture na področju zdravstva. In pa seveda veselim se tudi skorajšnjega podobnega dogodka ob začetku gradnje nove stavbe medicinske fakultete. Dejansko gre za zelo velik zagon pri novih investicijah. Seveda lahko bi našteval tudi projekte drugih univerz. Moram ob tej priložnosti seveda spet omeniti, da govorimo o rekordnem financiranju področja znanosti, raziskav, inovacij. V naslednjem letu bo ta znesek presegel 500 milijonov evrov. Samo za primerjavo, letos imamo skupaj z integralnimi sredstvi in pa evropskimi sredstvi približno 420 milijonov oziroma smo jih imeli, upam, da smo jih uspešno porabili. V naslednjem letu je predviden dvig na 550 milijonov. Se pravi z leta 23 na 24, 30-odstotni dvig. Gre za izredno velik delež sredstev, ki jih imamo iz evropskih sredstev, NO in pa kohezija. Samo v letu 24 skoraj 100 milijonov in v letu 25 160 milijonov. Bila je omenjena tudi strategija ozelenitve raziskovalne infrastrukture. Zelo sem vesel, da imamo zelo jasno strategijo potreb po novih stavbah, obnovi starih stavb in pa potreb po novi raziskovalni opremi je veliko. Ocenjeno je, da rabimo približno skoraj 2 milijardi za vse ostale investicije v Sloveniji in pa kar me izredno veseli je seveda, če bomo uspeli ustrezno dvigniti procentualni delež financiranja tako znanosti kot visokega šolstva. Jaz računam, da lahko to veliko investicijo ranga 2 milijard izpeljamo v naslednjih 10 letih. Predvidevamo, da bi lahko do leta 30 prišli skoraj čez 40% teh potreb in gotovo projekti, kot so veterinarska fakulteta, medicinska fakulteta, so zelo dober popotnik, da mislimo resno, imamo jasno strategijo, imamo jasno vizijo in seveda, ko odpotujemo 10 let v prihodnost, se moramo vedno znova vrniti v realnost, v sedanjost in začeti delati. Torej, še enkrat želim uspešen zaključek tega projekta, tudi uspešen podpis pogodbe čim prej in pa veterinarski fakulteti pa nek nov zagon, nov začetek in pa seveda spodbudo pri raziskovalnem, pedagoškem in pa seveda tudi strokovnem delu. Hvala. Hvala, gospod minister. Ministra za visoko šolstvo, znanost in inovacije, rektorja Univerze v Ljubljani, dekanjo veterinarske fakultete Univerze v Ljubljani, vodjo predstavništva Evropske komisije v Sloveniji in direktorja Urada Republike Slovenije za okrevanje in odpornost vabim, da si nadenejo čelade, vzamejo zidarsko žlico in pripravijo podstavek, na katerega bosta temeljni kamen položila minister in rektor. Malo pogledajte, malo pozirite. Vemo, da je to sam fake.
Sklenili z nastopom pevskega zbora veterinarske fakultete Univerze v Ljubljani Frenikus pod vodstvom zborovodkinje Katje Bogovič, ki združuje najbolj ubrane veterinarske pevske glasove. Zapeli bodo skladbo Tana Solbici, avtorja Sama Volka. Izvolite. Se poročalo, jo lo li, jo le, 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 j
Tačanina va, lela hara, visoka hara, tačanina va, lela hara, visoka hara, tačanina va, lela hara, visoka hara, tačanina va.